Z mano v studiu je Maja Vreča, zaposlena na Arnesu, sodelavka Safe.si, ki med drugimi predava tudi o varni rabi interneta. Živjo, Maja. Maja, jaz sem kar velik na internetu, večinoma sem na mailu, Facebooku, Instagramu in nisem, še nikoli se ni nad zares tazga zgodil. Je pa res, da ima zelo dober antivirusen program. Tako da, kje so te nevarne internetne strani? V resnici je. Imaš pa zelo kar srečo, da se ti zaenkrat nič ne zgodil, če se zanaša samo na protivirusni program, ker to žal ni dovolj. Okay. Glavno je pravzaprav, kaj počneš na internetu. Skratka, nevarne strani so tiste, ki jih ti mogoče aktivno iščeš, ne, ali pa najdejo tebe. Ne. Naprimer, phishing strani, take, ki se delajo, da so recimo stran tvoje banke ali stran tvojega ponudnika, maila ali česa podobnega. Ne. Potem so še strani, ki so okužene s čem. Obstaja cel kup okuženih strani, ki jih lahko obiščeš. Ne. Obstajajo strani, ki ti ponudijo neke pop-upe, ki so okuženi. Skratka, tega je kar velik. Ne. Kakšne so pa konkretne nevarnosti, ko obiskujemo porno strani ali pa ko downloadamo porno film? Kaj se nam konkretno lahko zgodi, kaj se dogaja? Zdaj, prva zadeva je seveda, da se lahko okužeš z virusom ali kaj podobnega pri downloadanju, ravno tako kot torrent, ki so lahko okuženi. Skratka, to je možno, pa to je manj nevarno. Ne? Večji problem je, ker mi pravzaprav ves čas delimo informacijo oseb, ne sem ko in ves čas, če ne pazimo, ne sem ko vse strani vejo, kaj nas zanima, vsi piškotki vejo, kaj nas zanima in nam potem če dalje več in več in več tega ponujajo. Ne? In izkaže se, da je zelo pogosto to, da zapademo v zasvojenost s tem, ne? Da ne moramo, ker smo ves čas bombardirani s to pornografijo, ko smo jo gledali, da ne moramo več brez nje, ne? Da postanemo zasvojenci s pornografijo in to je v Sloveniji recimo rastoča zasvojenost. Ne? Ja. Razumem, da je seveda ogromno enih nevarnosti je na internetu in so predvsem vezane na, se pravi, na osebne računalnike, ne? Ampak telefoni so pa zagotovo varni, a ni res? Veliko bolj za enkrat, če veliko bolj kot osebni računalniki. Tako da imaš skoraj prav, ne? Zdaj tako je. Vsako leto pravijo, ne? Naslednje leto bo pa polhen virusov še za telefone, pa se to še ni zgodil, ne? Zmer jih je manj, ne? Trenutno so telefoni bolj varni od recimo računalnikov z Windowsi, ne? Za enkrat, ne? Dobar. Ampak mogoče naslednje leto ne bojo več. Ok, veliko enih problemov zveni, da je. Zdaj, jaz sem tudi opazil, da je na veliko, ne samo porno stranih, ampak tudi na neporno stranih se zraven pojavil ena taka tetica in mi pač prav, da je iz soseščine, običajno je iz Brezovice in kaj s temi gospemi iz Brezovice? Kje lahko jaz poznam te gospe iz Brezovice? Ne, je tam Brezovica, tebe ne boš najdel. Ha. Ne, v resnici strani vejo, odkud ti prihajaš. Tvoje IP številke, tvojega računalnika vedo, ne, da si ti nekje v Sloveniji. Ne. Mogoče lahko celo vejo, glede na ponudnika, ne, da si nekje v centralni Sloveniji. In ti skušajo prepričati, da so tista dekleta, ki ti jih ponuja nekje blizu. Zakaj pa glih Brezovca, pa pravzaprav ne vemo. Lahko je prvi s tako IP številko recimo bil z Brezovce, pa ne pisal, da je tam, ne, pa se potem to zjezlo default. Ne. Ja. Okay. Dobro, kot kaže na internetu cel kup bau-bau, za katere nisem vedel, tako da bova z Majo ta pogovor nadaljevala, ampak ga bova preselila na YouTube kanal Osvežilna fronta, ki je edino varno zatočišče na medmrežju. Pejte pogledati, če ne verjamete. Da ne boste skozi sam porničev po internetu gledali, se naročite na naš kanal. Pa jaz ne gledam porničev na majke mi. Seveda, da jih ne.